Učimo se madžarščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Előkészíteni. Pripraviti. Tőzni. Kuhati. Vágni. Rezati. Aprítani. Sekljati. Szeletelni. Narezati. Meghámozni. Olupiti. Megmosni. Oprati. Leöblíteni. Splakniti. Megszárítani. Posušiti. Forralni. Zavreti. Sütni. Coreti. Sütőben sütni. Peči. Grillezni. Peči na žaru. Párolni. Kuhati na pari. Kevergetni. Mešati. Összekeverni. Zmešati. Önteni. Naliti. Hozzáadni. Dodati. Melegíteni. Sigreti. Lehűteni. Ohladiti. Tálalni. Postreči. Megkóstolni. Poskusiti. Fűszerezni. Začiniti. Leszőrni. Odcediti. Letakarni. Pokriti. Tálalni. Fűszerezni. Előkészíteni. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashkaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.